in potem so nekaj. Hočem reči, da se zahvaljujem za to povabilo in da bo treba marsikaj razmisliti o voditelju, o gibanju, o programu, predvsem pa tukaj mislim, da smo večini kristijani v našem krščanstvu. Hvala lepa. To je ena bolečin, ki je stara 20 in več let, ampak 20 uradno. Zakaj kristjani, oziroma zakaj ljudje s krščanskim pogledom na življenje nekako vedno bolj tonemo v senco dogodkov, v katerih moramo živeti? Če gledam to kot stranko, zapravo je po sami osamosvojitvi za sam razvoj te politične misli, ki se upira na krščanstvo, ni bila dana kakšna velika možnost nasprotno. Po razpadu demosa se je pač to zgodilo, da smo mi imeli najprej koalicijo, ki ni vključevala več to opcijo, ampak smo šli v dva dela, ampak ne bo ponavljalo, se vse ti poznamo, se pa samo toliko spomnim, ko je svet stranke sprejel prvikrat vstop krščanskih demokratov v koalicijo z Drnovškom. Tisti, smo toliko stari, že vemo, je bilo na volitvah, predtem smo imeli en velik jumbo plakat, ki je v bistvu tudi v sejni dvorani, v kateri je pisalo, vrnili bomo Sloveniji dušo, srce in nasmeh. In ko je bila tista koalicija sklenjena, sem jaz nekako obžaloval, čeprav sem zastopil situacijo, da je pač treba ostati na nek način na površini, in sem sam to rekel, nič od tega s takimi koalicijami ne bo. In seveda, to je ena od takih temeljnih programskih drž, ki jih, ne bom rekel samo SKD, ki pač preprosto v političnem življenju kristjanov v Sloveniji nismo znali postaviti v temeljno izhodišče, dokje.